Spoštovani gledalci in poslušalci, dragi prijatelji v Sloveniji. Zagotovo ste tudi vi opazili, da se pojavljajo številni problemi, kadar nekdo ne spoštuje Božjo zamisel o človeku. Tedaj so ogrožene ne samo človeške duše, temveč številni izgubljajo zdravje in celo tudi življenje, prihaja do motenj v zakonski zvezi, družini in širši družbeni skupnosti, propada kultura, ekologija, gospodarstvo in mnoga druga področja življenja. Dragemu Bogu je bilo žal ljudi, ki trpijo zaradi greha in zato poslal svojega edinorojenega sina Jezusa Kristusa na zemljo, da poduči, kako je treba živeti in da ponudi rešitev tistim, ki ga želijo. Osnovo krščanstva predstavljajo ljubezen do Boga, do bližnjega in do samega sebe. Skozi radijske oddaje, predavanja, intervjuje in filme, katere sem snemal in katere vam ponujam na katoliški spletni strani poti.si, vam še posebej želim pomagati pri spoštovanju življenja, zdravja, predzakonske vzdržnosti, svetosti zakonske zveze in Božjega daru plodnosti. Zakramentalno življenje s Kristusom v srcu, brez greha, v posvetni milosti, molitvi, pokori in dobrimi dejanji nam bo pomagalo, da se izognemo številnim nepotrebnim problemom, olajšalo nam bo prepoznati, izpolniti in izkoristiti talente, katere nam je dragi Bog dal, njemu v slavo, za dobrobit drugih in rešitev lastnih duš. Lepo vas pozdravlja dr. Antun Lisec iz Hrvaške.